Zdaj pa na oder z velikim veseljem vabim gospoda Blaža Strleta, CEO in člana uprave Biterne Group, ki je svoje predavanje naslovil izzivalno in tudi iskrivo. Pot v neznano, krip, zid ali prepad. In ob tem se lahko spomnimo tudi modrosti, ki je izpovedana v mnogih jezikih tega sveta in sicer, da v življenju ni dovolj delati korakov, ki naj bi nas nekega dne pripeljali do cilja. Pač pa mora biti vsak korak na naši poti sam sebi cilj in nas hkrati voditi naprej. In zdi se, da je to tudi vodilo Biterne. Hvala. Dobro jutro vsem skupaj še iz moje strani. Tisti, ki ste bili lansko let na našem dogodku, veste, da se vedno rad malo pohvalim na začetku, kje smo bili. Lansko let smo bili v Istri, letos smo šli pa z ekipo v Nemčijo. In na tej poti v Nemčiji, ekipa približno 7 ljudi, smo dobili eno zanimivo nalogo. Rekli so nam, ste tehnološko napreden startup, ki se ukvarja z reševanjem kod. Rečemo tem kodom piškotki. In potem vsa navodila, ki so nam dali, so rekli v redu. Piškotek je v bistvu neke vrste naloga, tehnični ali pa nek problem, ki ga morate rešiti, kot rešitev morate opisati kodo, pa zato, da ne bo preveč enostaven, morate ta piškotek še malo dizajnirati. Potem ga daste na borzo, piškotki so različno vredni, so različne kompleksnosti in vaša naloga je, da maksimizirate skupno vrednost. Pa še rekli so nam, ok, startup ste, vsake tok časa vas bojo poklicali stranke, vsake tok časa vas bojo poklicali lastniki, morate se odzvati. Torej, želimo od vas, da date še osebo za komunikacijo. Smo rekli, ok, to so vsa navodila, ki smo jih dobili, nismo dobili nobenih dodatnih podrobnosti. Smo rekli, ok, smo se zakopali v to, 10 minut smo imeli časa za priprave in smo naredili popoln plan. Določili smo osebo, ki bo komunicirala z zunanjimi deležniki. Rekli smo, ok, dajmo ekipo razdeliti na dva dela, smo dali posebej eno ekipo za dizajnerjev, zato da ne bojo motili tiste, ki rešujejo probleme. Pa smo rekli, dajmo imeti še enega šefa, ki bo vse to koordiniral. Tole je izgledala naša strategija. Vse je bilo na svojem mestu, izgledalo je popolno. Pol je zazvonila ura čez 10 minut, smo šli v akcijo in smo imeli prvo simulacijo. Tole je bila pa realnost. Dejansko smo prišli do te mere, da je kolega, ki je iz Srbije, pozabil, da smo v Nemčiji, pa da so nemški kolegi, pa je začel po srbsko govoriti na glas, pa jih upravljati. A kdo zna odgovoriti, zakaj je prišlo do tega? Kaj je šlo narobe? Ali pa bi se dal kako drugače? Kakšna ideja? Malo se boste mogli zbuditi, zato, ker prihaja predavanje potem, ker bo nekdo hodil krog, pa bo hotel od vas odgovore. Tako da malo boste vsem se mogli ogreti. Prav bom jaz pomagal. Problem je bil, v bistvu smo naredili en scenarij. Sprotko smo mi že delali organizacijo, kako bo ekipe najboljš postavljene, kako bo proces tekel, smo delali predpostavke, kako zunanje okolje zgleda. In bolj, kar smo naredili našo organizacijo, bolj smo verjeli, da je to pač tisto okolje, da bo dejansko se to tako zgodilo. V bistvu vzeli smo en scenarij in pa smo rekli, ja, vse se bo tako zgodilo. Realnost je pa bila malo drugačna in zato je prišlo do kaosa. Zdaj vprašanje je lahko kako drugače. A bi se lahko drugače lotili tega problema? Ok, recimo, prvi korak bi bil, vzamemo več scenarijev, ne pogledamo samo enega, rečemo, vzamemo par ekstremnih scenarijev, ki so možni, pa jih analiziramo. Ampak kaj pa pol? Recimo, kaj je prva logična stvar, ki vam pade na pamet? Kaj pol narediš? Imaš 5 scenarijev, veš, kje približen si? Misliš, da veš, kje si. Pa rečeš, ok, vzamem unga, ki je najbolj verjeten, ne? Pa bom glede na ta scenarij optimiziral. Ja, ne, vse to smo naredili, ne? Vzeli smo unga, ki smo mislili, da je najbolj verjeten, pa smo ga optimizirali, pa smo naredili napako, ne? Ne, da se boljš. Ena varianta je, da v bistvu pogledamo te scenarije, jih zanaliziramo in potem pogledamo, kjere akcije, kjere aktivnosti dejansko prinesejo pozitivne učinke na vse te scenarije. In to je enako v bistvu tudi pri strategijah v času najgotovosti. Ne greš samo po eni poti, pogledaš več poti, ki so možne in potem pogledaš, kjere aktivnosti pripeljajo, imajo pozitiven učinek na vse te poti. In to je en od pristopov. Hvala Bogu, v življenju velikrat nimamo samo ene možnosti, dobiš še eno možnost, mi smo dobili tudi še eno iteracijo.
Naslednja iteracija je izgledala takole. Precej boljš, ne? Pač ni še popolno, ampak nekako smo precej boljš reševali ta problem. A kdo ve zakaj? Kaj smo naredili drugače? Kaj smo naredili prav? Nobenega. Jaz vam moram povedati, da vi tako modro zgledate in govorite, da si mi preprosto ne upamo biti konkurenca. Bom zdaj to vzel kot izziv, pa bom vrnil žogco, pa bom vas vprašal, zakaj mislite, kaj smo zdaj naredili? Kaj ste naredili prav? Jaz mislim, da so vas gledali in poslušali, pa je bilo vse prav. Hvala. Koliko vsak dan v službi je tole? Kaj smo naredili? V bistvu videli smo, da okolje ni tako, kot smo naredili predpostavke in potem smo prilagodili našo strategijo. Ne? Točno, ne? Ampak kar je pomembno je, da smo dejansko spol popravili. Nismo delali še naprej, kot smo prej načrtvali. A zaploskamo prvemu modremu odgovoru s publiko? Ne še. še mal. Ne, zdaj boste, samo mal. In to smo redili toliko pametno, ne? Da par mesecev za nami so napisali na Harvard Business Review članek po nas. Ne? V neč gotovih časih najboljša strategija, da se prilagodiš. Zdaj lahko tansko. Ok. Druga zgodba, ne povezana s to. Par tednov nazaj sem imel možnost se pogovarjati s parimi direktori IT podjetji iz tujine, ena na ena ločeno, in sem jih vprašal, kaj bi najtežji trenutek v vaši karieri. In dva od treh sta mi odgovorila isto, kar je zelo zanimiv. Ne? Rekla, preden je prišla prejšnja finančna kriza, so bile naše napovedi točne. Tako, do procenta odstopanja je bilo in v bistvu vse operacije smo lahko zložili glede na to, kakšne smo imeli napovedi prodaje, vse je tekel tako, kot well-oiled machine. Ne? Super je šlo. Pa se je pa zgodila kriza, pa so bili odkloni 20-30%, najtežji trenutek, ja, čez pol leta v obeh primerih zmanjšali firmo na polovico. Precej ne bi bil rad v te njihovi koži, no? Precej težki trenutki. In potem sem malo razmišljal, kaj v bistvu se je zgodil. Ne? In dejstvo je, da kako smo navajeni delati strategije in kako planiramo, dokler so časi stabilni, kaj naredimo? Ne? Pogledamo 2, 3, 5 let naprej, pa če si umislimo, kako bo prihodnost izgledala, kakšna bo konkurenca, kako bojo se trgi gibali in potem probamo narediti strategijo, ki bo najboljša, v bistvu, se prilagodila, ki bo najboljša za to okolje. Ne? Tako da bomo v bistvu čez 3 do 5 let zmagali. Naredimo 3 do 5-leten plan in potem mu sledimo in nič ne spremenimo. Zdaj se vrnem nazaj na našo, na našo startup podjetje, na tisto prvo nalogo, ko sem rekel, kaj bi se zgodilo, če mi po prvi iteraciji ne bi nič spremenili, je še slabš bi bilo. Ne? In tukaj isto. Zdaj, to, da imaš 3 do 5-letno strategijo, ki jo ne spreminjaš, deluje super, če se okolje ne spreminja. Ne? Nažalost pa ne deluje, če okolje se spreminja. Kaj lahko naredimo, če se okolje spreminja? Prva stvar, to s tem smo govorili, je fleksibilnost, prilagodljivost. Prvo je, da smo mi pripravljeni se spremeniti, druge stvari so pa, da se tudi v bistvu operacije postavimo tako, da si lahko spremenimo, dobavne verige naštimo, tako da se lahko spremenijo, v končni fazi tudi strojno pa programsko opremo. Kaj bi to pomenil? Recimo en primer v operacijah je, mogoče pa ne ramo delati vsega znotraj podjetja, mogoče pa lahko kakšne stvari tudi outsourcamo, pa dela drugi, pa lahko potem to, imamo več tega ali pa manj teh aktivnosti. Dobavne verige, mogoče ne ramo vse naročati iz druge strani sveta po nizki ceni, ampak visokimi dobavnimi roki, pa je bolj, če vzamemo za en del kakšno lokalno podjetje, krajši dobavni roki, sicer nažalost višja cena, ampak višja fleksibilnost. Tretja stvar, strojna programska oprema, najbolj tak plastičen primer bi bil, ja, ali kupimo zdaj strežnike za 20 000 evrov, ali gremo v oblak, če kupimo strežnike za 20 000 evrov, poti nazaj ni več, ne, v oblaku lahko stvari prilagajamo, več uporabnikov, manj uporabnikov, več računske moči manj. Druga stvar, tudi iz prejšnje zgodbe, dinamično planiranje, prilagoditev, če vidimo, da se okolje spreminja, dajmo tudi plane spremeniti. Ne pomeni, da pustimo plane, zato je okolje nestabilno, ampak dajmo pogledati, kako jih moramo prilagoditi. Tretje so pilotski pristop, eksperimentiranje. Spet prva zgodbica, če mi ne, mi smo naredili polno enih predpostavk, ko smo naredili prvi
prvo organizacijo našega startupa. Boljše narediti majhen eksperiment, videti, da stvari grejo ali pa ne grejo in potem šele v bistvu narediti večjo investicijo ali pa iti po korakih. Zato, ker velikrat si nekaj predstavljamo, ko bo šlo, pa niti čistko. In zadnja stvar, spremljanje ključnih metrik, semafori in če vidimo, da je semafor rumen ali pa rdeč, ja, se je dobro vprašanje, kako dobro smo delali za nazaj, ampak še boljše je pa, kaj moramo spremeniti. Ok. Zdaj pa ključno vprašanje, v redu, ne? Ampak kdo pa pravi, da so časi nepredvidljivi? Isto, ki je nekaj nakazal. A vi mislite, da so časi nepredvidljivi ali so predvidljivi? Predvidljivi, zelo, ne? Ok. Jaz mislim malo drugače, ampak seveda, prto za diskusijo. En indikator je hitrost sprememb v tehnologiji. Zdaj imamo že kar nekaj časa eksponentno rast računske moči. Približno dvakrat se poveča računska moč na 18 mesecev. Tako, kar vidite, to je v bistvu logaritemska skala, ne? Ni linarno, tako da gre eksponentno. Druga stvar je, da posledično padajo cene. Pada cena tehnologije, recimo spomin, pada tudi eksponentno. Ne? Tretja, zelo zanimiva statistika, meni kar malo šokantna je, da smo 90% podatkov, ki jih imamo trenutno, zbrali v zadnjih dveh letih. V zadnjih dveh letih se je zgodilo vse, praktično. Posledično, eksponentna rast uporabe algoritmov umetne inteligence, potem imamo hitro rast IoT naprav, avtonomna vozila, pametna mesta, zgleda, da se stvar ne ustavlja. Zakaj ne? Jah, tehnološke inovacije po eni strani tudi vplivajo na ceno, tehnologija je bolj dostopna, je cenejša, istočasno odpira nove priložnosti in to generira nove inovacije. Ni videti, da se bo ustavilo. Tako da tehnologija definitivno bo šla naprej in bo prinašala neke spremembe. Ni pa to vse. Drug indikator sprememb. Število startupov. Ni linearno, raste. Zdaj lahko rečemo, špekuliramo, rečemo, ja, mogoče je več denarja na trgu ali pa je bolj dostopen, jaz bi špekuliral na nekaj drugega. Jaz mislim, da danes odpreti startup je bistveno lažje, kot kar nekaj let nazaj. V bistvu ga lahko odpre kdorkoli, čez noč. Zakaj? Tehnologija je na voljo, svet je na voljo. Ne? Danes lahko odpreš startup v Sloveniji, pa adresiraš cel svet. In to bo generiralo še več startupov, startupi bo generirali definitivno novosti, ponovat so disruptori na trgu. Ponovat ne delajo tistega, kar že ostali delajo. Ok, tretji indikator, če pogledamo svetovno trgovino, se povečuje. Kaj to pomeni? Soodvisnost podjetij, soodvisnost držav se povečuje. Kar pomeni, če imamo problem na eni strani sveta, bo definitivno ta problem, ne definitivno, se lahko ta problem odraža tudi na drugi strani sveta. Kar je še... Zgleda, da ne bo uspel. Ni internet. O pa se boste mogoče doma pogledali. Zanimivo je tudi, kako se spreminja izvoz čez leta. No? Tale graf. Sicer ni tako povezan s predstavitvijo, tako da je vse v redu. Če bi mu internet, bi vam pokazal. Poglejte si doma, kako se tudi moč v svetu kar hiter spreminja čez leta. Ok. Naslednja stvar, zelo nepredvidljivo cene imamo trenutno. 30% rast hrane v zadnjih dveh letih, 20% rast nafte, 9% rast nekih transporta. V glavnem, veliko se je zgodil v enem letu. Pa še zadnje dejstvo, nema se spomnite zadnje krize, verjetno vse. Zadnja kriza je nastala zaradi balončka na nepremičninskem trgu v Ameriki. V bistvu ni imela nobene povezave s tem, koliko dobro podjetja dela v Evropi, ni imela nobene povezave s tem, koliko dodane vrednosti se ustvarja v Evropi. Ja, v nekih dneh je bila v Evropi. Svet je povezan. Tako da jaz osebno mislim, da glavno gonilo vseh sprememb in zakaj so te spremembe tako hitre, je globalizacija. In to, da je cel svet popolnoma povezan. In lahko govorimo o nekomu učinku metulja, kar pomeni, da na eni strani sveta metulj zaplapola, na drugi strani sveta je lahko tornado. In to ne bi bilo tako dramatično, ne, če drži zgornja predpostavka. Zgornja predpostavka prav,
ja, če približno veš, kako svet funkcionira, če približno veš, kako sistem deluje, imaš začetne pogoje, imaš atribute, če enega spremeniš od atributov, pa boš približno vedel, kakšen bo rezultat. Ja, danes mislimo, da to ni res. Danes mislimo, da če ne veš točno, kako je sistem zdefiniran, če ne veš točno, kakšni so začetni pogoji, kje atribute si spremenil, nima šans, da boš vedel, kakšen vpliv bo to na okolje. Nima šans, da boš ugotovil, bo velik, a bo majhen, pa kje se bo pojavil. Tako da več ali manj, kar iz tega lahko zaključimo, je, spremembe se bodo dogajale, sam ne vemo, kje pa v kakšnem obsegu. Ok, zdaj pa ključno vprašanje današnjega predavanja. Zid, hrib ali prepad. Pa se dajmo vrniti v leto 2020, COVID, ker tukaj le gor vidite, so eseti centralnih bank, z drugimi besedami pomeni, koliko denarja je šlo v obtok. Zdaj, če pogledate tam 2020, približno dve leti, pet, je bil kar radodaren. Ne? Evropska centralna banka je bila še bolj radodarna. Pa ni ukrivljena skala, tam štarta na pet. Ne? Tako da ta poraz je zelo, zelo strm. Zelo, zelo velik, z drugim besedem, zelo, zelo velik denarja smo natiskali v tistem obdobju. In jaz se potem, ko vidim to, se vedno vprašam, se spomnim, ko sem bil mulc, pa sem šel tam malo pred koncem meseca do fotra, pa sem rekel, a ploh jaz vno žepnino dobil, ker mi je malo zmanjkalo. Ne? Pa sem potem dobil pogled od fotra, ko kam spadal. In zdaj me zanima, če je Katarina, predsednica Evropske centralne banke, prišla do Blaža, pa rekla, gospod Brodnjak, kaj veste, kam je zdaj to šlo. Jaz tudi ne vem, ne? Ampak imam pa, recimo, lahko pa pogledamo par grafov, ki zgleda, so precej korelirani z rastjo, koliko se denarja natiskali. Prvi je borzni indeksi Amerika. Leta od 2020 do približno 2022 začetka 50% rast. Se lahko rečete, ja, pa se je prej malo padali. Je res, ampak to je v obdobju, ko smo imeli v bistvu, nismo proizvajali veliko dodane vrednosti. Ne? Pač COVID je bil, podjetja so bila ustavljena. Pogledamo evropske indekse. Enak. Tretja stvar, cene nepremičnin v Ameriki, tako temu pravi malo znanilke pomladi oziroma sprememb. V dveh letih 50% rast. Zdaj po mojem vprašanju, kaj je na mestu, je, a smo res v dveh letih ustvarjali toliko več dodane vrednosti? Da je to toliko več vreden? A se je zgodilo nekaj drugega? Jaz nimam odgovor, to je pač nekaj, kar si lahko sami pogledate ali pa razmislite. To je ena stvar. Druga je, da ne bomo rekli, da nismo vedeli. Ne? Če gremo nazaj v april. Aprila praktično ni bilo države na tem svetu, ki ne bi imela inflacije više od 3%. Trenutno evro območje 8-9. Gremo maj, članku Financial Timesu. Tam na tem članku si lahko poklikate kjerokoli državo na svetu. Posod več ali manj, jaz nisem našel tam, kjer države, ki ne bilo stagflacija. Kaj to pomeni? Visoka rast cen, torej visoka inflacija, pa nizka gospodarska rast. Zakaj je to problem? Zato, ker tega v bistvu noben ekonomist ne ve, kako bi se lotil, oziroma noben ne ve, kako bi se tega lotil, pa z normalnimi vzvodi tega ne da rešiti. Za recimo z monetarno politiko, ja, povečaš obrestne mere, istočasno daš manj denarja na trg, inflacijo si sicer rešil, po drugi strani si pa tudi zavrl vso gospodarsko rast, tako da v bistvu ti gre sta obe stvari dol. Zmanjšaš obrestne mere, več denarja na trgu, gospodarska rast gre sicer gor, istočasno gre inflacija gor. Tako da v bistvu karkoli z monetarno naredimo, tega ne znamo rešiti. Potem pa zadnja, ne? Par tednov nazaj, zasedanje Feda, Powell, ki je guverner, je bil zelo jasen. Je rekel, dvigovali bomo obrestne mere v Ameriki in to ne glede na posledice. Istočasno je rekel, brezposelnost se bo povečala, gospodarska rast se bo stavila, to moramo narediti, zato da stabiliziramo cene. Tako da zdaj, jaz vam nočem govoriti, kaj se bo zgodilo, ker tudi sam ne vem, zato ker niso sam te dejavniki, veliko večjih je. In zdaj na vprašanje, ali je prepad, ali je zid, ali je hrib, je odvisen od vas. Ne? Definitivno, na vseh te, kar se zdaj vidi, definitivno okolje ni stabilno.
kar pomeni, da se treba na to pripraviti. Moramo se pa pač zavedati, nobena kriza, kar jaz tem do zdaj, oziroma večina kriz, no, kakor so trajale do zdaj, je bilo to tam obdobje eno leto in dve, torej noben zid ni tako visok, da ga ne preplezaš, nobena vrzel ni neskončna, ne, in noben hrib ni tak, da se ga ne da, da se ne da gor na njega splezati. Je pa nestabilno in se na to treba pripraviti. Za konc, da ne bomo sam teoretiki, kako to vpliva nestabilno okolje tudi na IT, oziroma kaj bi lahko v IT-u naredili. Par predlogov. Eno je kratki projekti, kar pomeni ne investicije v petletne projekte, zato ker se lahko, ali pa deset, ker se lahko okolje vmes spremeni in bo treba tudi IT infrastrukturo mogoče spremeniti. Druga stvar je prototipni pristop. Mogoče mislite, da je neka rešitev idealna za vas, ampak ste verjetno naredili polhen predpostavk. Tako da boljše, da se idite počas, korak po koraku, da prvo pogledate, to funkcionira, pa pol naprej, če vidimo, da funkcionira. Tretje je zmanjšanje kompleksnosti. Zelo enostavno. Če nimate standarda, če boste 3 leta razvijali, boste verjetno tudi 3 leta popravljali, ko bo treba kaj spremeniti. Četrta stvar, oblak. Eno je fleksibilnost, lahko hitro dvignete ali pa spustite število uporabnikov ali pa računsko moč. Druga še bolj pomembna stvar, novosti. Če bo prišlo do sprememb v svetu, ponudniki IT rešitev bojo te spremembe adresirali in boste lahko to s zastonj dobili. Predstavljajte si, če bi leta 2020 mogli razvijati Teams iz nule. Ne bi šlo, verjetno bi še zdaj razvijali videokonference. Odprte rešitve, kar pomeni, da ko bojo prišle rešitve na trg, jih lahko hitro vključite v vašo infrastrukturo. Verjetno ena od pomembnejših stvari je izobraževanje in dvig kompetenc. Zakaj? Zato, da bojo dejansko vsi v podjetju bili pripravljeni sprejeti novo tehnologijo. Izziv, tehnologija, pa jo moramo pa še začeti uporabljati. In zadnje, bije napovedna analitika, spremljanje, zanašati se treba na dejstva in tudi potem ukrepati, če bo semafori kazali rumen ali pa rdeč. Tako da, jaz bi se vam rad na tej točki zahvalil, za konc pa še zaključna misel, ne, če smo danes govorili cel čas oziroma moje predavanje okoli fleksibilnosti, dajte nam del, ne. Prej se nekdo dobavni verigi bo potegnil takratko, zdaj boljš, da mi kukar da vi, ne. Bomo mi tist buffer skrbeli, da bo vse v redu. Hvala.